Pozdravljeni, Dušan. Za vas imam eno vprašanje. Po vseh borbah in vseh glasovih javnosti, da naj se vendarle kaj zgodi v zvezi z legalizacijo konoplje v Sloveniji, smo prišli v fazo, ko imamo legaliziran sintetični THC, konoplja sama pa še vedno ni legalizirana v Sloveniji. Kaj pomeni sintetični THC za zdravje človeka? Dobro, najprej je treba reči, da je konoplja, v kateri je razprava vse prej kot le droga, ne, in da ima veliko vsestranskih uporabnosti, ena je medicinska. Ampak zaradi spolitiziranosti te stvari in več desetletne manipulacije s politiko na področju konoplje in z vso manipulacijo in neetičnim razvrščanjem različnih drog na listo prepovedanih drog, smo prišli do stanja, kjer je v javnosti en kup nejasnosti, en kup zadreg, skratka velika škoda. Te sintetični THC pač ni nič drugega kot na osnovi modela naravnih molekul kanabinoidnih proizveden THC, ki pač po delovanju oponaša naravni THC. Problem tega sintetičnega THC je, da je sam kot izoliran popolnoma v odsotnosti drugih učinkovin iz konoplje, teh je saj še 67 različnih kanabinoidov, ki imajo potencijale, predvsem zdravilne, in še 420 drugih snovi, da je sam sintetični THC celo bolj škodljiv, kot je naravna konoplja. Gre pravzaprav za neko učinkovino, kjer je glavna lastnost te učinkovine psihoaktivnost in v naravni konoplji pravzaprav deluje ta naravna konoplja na način, da drugi kanabinoidi, zlasti CBN, kanabidiol, nekje uravnoveši to psihoaktivnost, da človeku ni neprijazna, da je pač da se lahko uporablja v zdravilne rastline, v zdravilne namene. Skratka, to manjka temu sintetičnemu THC-ju. Ne? To so ugotovili tako raziskovalci, kot primeri so šli celo na sodišče zaradi hudih stranskih učinkov sintetičnega THC-ja. Mislim, da je bil nek novejši primer nemškega sodišča, ki je pravzaprav jasno povedal, da je sintetični THC znatno škodljivejši, kot je lahko naravna konoplja, ki pa lahko tudi v pravilni dozi, na pravilen način, pravim ljudem v pravem času za prave motne zdravstvene lahko človeku pomaga. Dobro, v 5000 letih uporabe konoplje ni bilo enega primera, smrtnega primera ali kakršnihkoli stranskih učinkov in posledic. Medtem, ko že lahko beremo poročanja, recimo iz Amerike, da je sintetični THC prišel tudi med mlade in ker verjamejo, da je to legalno in da je to zdravilo, so po kajenju bile grozljive posledice. Nek fant je padel v komo, neka deklica je doživela več možganskih kapi, oslepela in je sedaj na vozičku. In to substanco smo sedaj legalizirali v Sloveniji. Torej, medtem ko narava dobro ve, kaj dela, kaj pa mi ljudje, sploh še vemo, kaj počnemo. Sintetični THC je pravzaprav rezultat prohibicije na področju konoplje. Če pač ne bi bilo prohibicije, če bi bila konoplja regulirana na normalen človeški human z dokazi podprt način, verjetno sploh ne bi bilo potrebe po sintetičnem THC-ju. Lahko je sintetični THC kot v neki preizkusni fazi se uporablja za znanstvene namene, ampak bistvo je, da je narava, kot ste rekla, dejansko poskrbela za neko harmonijo teh sestavin v konoplji,
ki jih je cela vrsta, rekel sem, ne samo kanabinoidi, ampak tudi različni terpenoidi, flavonoidi, folne kisline, cela vrsta zdravilnih učinkovin, ki lahko človeku pomagajo v različnih telesnih in duševnih stiskah, za lajšanje različnih motenj se uporabljajo. Medtem ko pa sintetični THC je pa pravzaprav farmacija ustvarila zaradi politike na področju konoplje. In politika na področju konoplje je pa obremenjena z hudimi političnimi manipulacijami, z interesi kapitala, profita. Vemo, da se konopljo kot tako ne da patentirati in zato farmacevtska industrija sploh nima interesa, da bi razvijala zdravila samo iz konoplje, iz tiste zdravilne rastline, kjer so vse sestavine v nekem ravnovesju, v neki harmoniji, ki je bolj prijazna človeku, kot če mi izoliramo nek koncentrat in to sintetični in ga potem ponudimo ljudem za zdravljenje. Na vsak način se je sintetični THC dokazal kot veliko manj učinkovit, celo z hudimi tveganji, kot ste omenila, za človeško zdravje in je rezultat pač vojne proti drogam, manipulacij interesov farmacevtskega in drugega kapitala, nekaj, kar kot zdravnik ne smem podpirati. Najlepša hvala. Prosim. Gospod Krek, danes ste rekli, da čez noč ne bo šlo nič. Da si moramo vzeti še čas, ne vem koliko časa, ampak kdo bo razložil žrtvam tega zakona? Ljudi, ki imajo dobesedno razturena življenja, ker jim zaradi par sedmi odzamejo svobodo in grejo sedeti zaradi tega v zapor in trpijo njihove familije in oni sami. Kako njim razločiti, da se bo ta zakonodaja urejala še, ne vem, 10 let? Zdaj, lahko se bo urejala tudi 50 let, če ne bomo pametni, pa skupili skupaj, pa stvari uredili. Ključnega pomena je, da tisti, ki nekaj vemo na tem področju, imamo voljo, da skupaj najdemo skupne rešitve. Ni posameznih rešitev. Če bomo posamezne rešitev, bodo vedno potem negacije. Treba je začeti delovati skupaj in skupaj najti skupne rešitve, da se čim prej izvijemo iz situacije, v kateri smo. Ta situacija, ki je zdaj, ko gremo pro et kontra, je popolnoma neproduktivna. Ta situacija treba preseči in začeti skupaj vabati en drugega na sestanke, okroge mize, mogoče se bomo kdaj skregali, mogoče se ne bomo, ampak na koncu bomo najdli skupna polja, kjer bomo vsi se počutili zmagovalci.